V primeru 35 bomo obravnavali pisanje v tekstno datotiko. Ustvarimo nov projekt z imenom primer 35. Dodamo nov razred z istim imenom ter označimo zapis glavne funkcije in zadevo potrdimo. Tule imamo sedaj razred z imenom primer 35. Zapisali bomo komentar. To je torej primer s pisanjem tekstne datoteke. Tekstna datoteka s končnico txt je v mapi pošiljnica src ob datoteki primer 35.java. Ime tekstne datoteke bo izhodni podatki .txt. Podatke shranimo v tekstno datoteko. Uvozili bomo knjižnico java input output, se pravi input. Tu imamo input output knjižnice. Takole komentar tule izbrišem in v glavni funkciji bomo podobno kot v prejšnjem primeru uporabili try-catch mehanizem. Se pravi, ta mehanizem nam omogoča prestrezanje napak pri v našem primeru pisanju v funkcijo. Najprej imamo del poizkusa, se pravi try, ter del, kjer v primeru napake ujamemo le to. Tule moramo v argumentu napisati exception, se pravi, to je primer v primeru napake. V javi nam javanski prevajalnik vrne exception oziroma bolj informativno lahko to imenujemo tudi error oziroma napaka. Takole tule bomo v nadaljevanju zapisali določeno besedilo v izhodno datoteko. Tule zapišemo file output stream. Se pravi, uporabili bomo izhodni tok, podamo ime izhodnega toka, ki bo
našem primeru FOS kot File Output Stream in ustvarimo nov objekt File Output Stream, podobno kot smo naredili v primerih z razredi in objekti. Na tule podamo pot, v našem primeru bo pot, se pravi C-disk, java, primer 35, direktori src ter izhodni podatki .txt. Takole. Na to ustvarimo objekt zapisovalnika, poimenujemo ga s črko dvojni v, zapišemo new buffered writer, se pravi, gre za vmesnik pri pisanju znakov, ki ima v argumentu, se pravi, objekt oziroma funkcijo output stream writer, se pravi, gre za argument ob ustvaritvi objekta, kjer podamo file output stream, se pravi, v našem primeru objekt FOS, ter podamo kodno tabelo, v našem primeru je to UTF-8 oziroma Unicode. Takole, v naslednjem koraku v našo datoteko zapišemo določeno besedilo. No in tule bi zapisali na primer 4, 5, 6, to je test. Takole, potem pa uporabimo funkcijo flush, ta nam zapiše znake v datoteko in izprazni vmesnik oziroma buffer za angliško besedo in na koncu zapremo izhodni tok. Takole, tule imamo potem dovoljenje napake. V primeru napake izpišemo napaka ter dodamo sporočilo, ki ga sicer Java ob napaki izpiše. Na koncu pa lahko izpišemo še, da je koda izvedena, torej zapišemo konec izvedbe. Takole, no, na koncu moramo dodati še podpičje. Takole, kodo shranim in jo poženem, se pravi, pritisnem tipko Ctrl F11. Vse, kar dobim v terminalu, je izpis, konec izvedbe. Če grem z raziskovalcem na disk in pogledam, kakšna je vsebina direktorija
C, Java, primer 35 SRC, vidim, da imam poleg datoteke primer 35.java tudi datoteko izhodni podatki. Če dvakrat kliknem na datoteko izhodni podatki, vidimo, da je tu upisano besedilo 456, to je test. Na ta način smo z zapisano kodo ob uporabi knjižnice za vhod-izhod, se pravi javanskih knjižnic input-output, izvedli zapis v datoteko izhodni podatki txt.